Dobro jutro. Dobro jutro. Lepo, lepo, lepo vas pozdravljamo tole sončno torkovo jutro. Jaz si bom vzela par trenutkov, zato da malo spijem, da svečk nimamo. Mogoče da priškajem kakšen cimet. Sem se pripravila, vi pa kdorkoli pride, naj me lepo pozdravi, da vas lahko pozdravim nazaj, preden začnemo. Tako. Še malo čajčka. Ojla! Dobro, gremo začeti. Danes imam za vas poslastico. V bistvu, danes bom govorila o eni boginji, ki je dojemana kot mnogo boginj. In je zelo, zelo, zelo raznolika, da častijo jo na več koncih sveta. In o njej sem hotela govoriti v bistvu že prej, ampak potem sem se spomnila, da bo kmalu svečnica. In to je danes, mimo grede, vse najboljše, oziroma veselo svečnico. Ne? Svečnica je Candlemas po angleško, ki je v bistvu nadomestni praznik za tisto, kar je bilo prej in kar je bilo prej, je bil tale Imbolc. Imbolc prihaja iz irske keltščine in pomeni v trebuhu, ne? Zato ker je to čas, tudi 1. februar, oziroma, če gledamo po lunarnem koledarju, ne, zdaj sem že zaprla, mislim, da prva polna luna, odkar je sonce v vodnarju, tukaj gor. Na peči imam olupke od pomaranče, ne vem, če tudi vi imate to prakso, če imate en ogen, ampak to je nekaj, kar moja nona vedno dela in potem ful lepo diši vse skupaj, celo stanovanje, tako da to sem pobrala od nje. Kaj sem govorila? Ja, danes je Imbolc, tako da vesel, vesel Imbolc, vesel v trebuhu. Danes so v bistvu Kelti oziroma jaz mislim, da naši predniki, bomo prišli tudi do tega v današnji zgodbi, častili prvo luč, ne? Se pravi, v trebuhu pomeni dobesedno, pač v trebuhu, takrat je bila večinoma drobnica, ne? Ki so jo imeli Kelti, noseča v tem času oziroma breja. Ne? In ko je neki, ko si z nečim noseč, neizogibno sledi porod, ne? Se pravi, in porod je tisto, kar prinaša luč v svet, ne? Simbolično gledano. Tako da, ja, danes je dan prve luči, praznik prve luči in govorimo o Brigiti. In Brigita, tako, Brigita prihaja iz Irske. Jaz jo imam v različnih dekih. Jo, pa jo čujem, nekaj imam. Eno dlako sem imela v vseh. V glavnem, Brigita prihaja, jaz imam različnih dekih, in prihaja iz Irske. To je keltska boginja mnogih stvari v bistvu. Je keltska boginja kovaštva, pesništva, zdravljenja, doma oziroma tistega domačega ognišča, ne, ki nekako naredi dom sam po sebi. O, česa še, ja, plodnosti, pomladi, rose, ne, se pravi, zdaj se je nekako začela, zdaj je bil uvod v pomlad, ne, oziroma zdaj je uvod v pomlad, vse, če gledamo ven, ne, letos imamo ful toplo vreme. Tako da, Brigid je tale boginja ognja, ne, in na keltskih otokih, jaz rečem kar keltski otoki, no, se pravi Angliji in Irski, ne, so jo častili
kot boginjo vsega tega, kar sem do zdaj naštela. In to se je dogajalo približno 2000 let nazaj. Ne? In kar je meni ful zanimivo, je, da je Brigitta, oziroma Bridget, je ena od Tuatha De Danann. Okay? Zdaj, a mogoče je duže zdaj slišal za to. Kdorkoli je šel raziskovati keltsko oziroma irsko mitologijo, je nedvomno naletel na to ime Tuatha De Danann, seveda se napiše tako, Irci imajo oziroma irska keltščina je tako 25 besed, izgovori se jih pet, no? Ampak Tuatha De Danann je bila v bistvu prva rasa, ki je živela na Irskem. In to v prevodu pomeni Tribe of the Gods, se pravi božje pleme, oziroma nekateri pravijo, da v bistvu pomeni pleme matere Danu, ne? In se pravi, ker je Tuatha De Danann, ne? Danann kot bog, bog je Danu in Danu je boginja mati. In kar je še bolj zanimivo meni je, v eni knjigi, ki jo imam o Keltih, ki so jo napisali keltologi, mislijo oziroma predvidevajo, da je Danu dobila ime po Donavi. In vsi vemo, kje teče Donava, ne? Se pravi, Donava izvira, zdaj sem pa pozabila, a v Nemčiji, v Avstriji, ampak tam gor, no, nad Alpami nekje. Velik keltskih ostankov so našli tudi na Češkem, ne? Tako da ja, po Donavi ne bi dobila dano ime, ker je meni bilo ful zanimivo, oziroma zelo, zelo lepo in prijetno odkritje, zato ker tako ful močno čutim te keltske korenine, zdaj ali so duhovne, ali so krvne, kakršne koli, mogoče oboje, ampak so. Tako da ja, Tuatha De Danann, se pravi, je bila ta prva rasa, ki je živela na Irskem in to je bila rasa v bistvu bogov oziroma ljudi z nadnaravnimi sposobnostmi. Brigitta je bila ena izmed njih. In ker pa so bili Kelti, Kelti niso zapisovali svojih zgodb, ne? In sicer tukaj ne moram kaj dosti spekulirati, zato ker še nisem oziroma ne, spekuliram lahko, ampak ne morem zatrditi zagotovo. Obstaja knjiga z naslovom The Alphabet versus the Goddess, okay? Se pravi Abeceda proti boginji, v kateri tale avtor v bistvu trdi, da z razvojem pisave, ne, se pravi z razvojem pisave, pisne komunikacije, smo nekako začeli zgubljati stik z boginjo, ne, se je začel zgubljati kult boginje, ne, ki je prej, pred tem 30 tisoč let vsaj pa je vladal. Ne. Tako da Kelti niso zapisovali svojih zgodb, oziroma imajo tisto neko ogam, ne, imajo svoje abecede na Irskem, ker Brigitto najdemo večinoma na Irskem, okay? Pojavlja se tudi v Avalonu, pa je, da je šla v Avalon in tale je tale Brigitta je iz Avalonskega oraklja, Avalon kot tisti mistični otok svečenic, ne? In svečenic boginje v Angliji, ki, za katerega domnevajo, da je v Glastonburyju, to v današnjem Glastonburyju v Angliji, ampak ful, tako, jaz imam trenutno menstruacijo in sem tako ful, tako da upam, da delaste slalom z mano, no, med tam, ko povezujem vse te nitke. In zdaj sem se seveda zgubila, ne. Ampak v glavnem govorila sem o Brigitti. Ja, Kelti niso pisali, ne, tako da zgodb o boginji Brigitti dejansko nimamo. Kar pa imamo, in me zelo veseli, zato ker današnja zgodba nas predvsem uči o tem, da boginja ne more nikamor izginiti, lahko se sam preobleče. Okay? Se pravi, Kelti so iz mainland Evrope, se pravi iz celinske Evrope, so zbežali na keltske otoke, na Anglijo in Irsko, ki niso bili še tako poseljeni in so tja seveda odnesli svojo vero, ne? In zdaj sem se spet zgubila, jaz se ful opravičujem. Najprej sebi, ampak zdaj v bistvu rabim sočutje. Sploh ne vem, kam sem hotela iti s tem stavkom, da so se Kelti selili. Anyways, pa smo stat.
Kar se je zgodilo, da o tisti Brigiti, o boginji Brigiti, hvala, hvala za sočutje. Ja, vem, ga rabim, ne vem. Se počutim malo, ker mogoče moram samo ene parkrat vdihniti. Dajmo skupaj ene parkrat vdihniti in izdihniti, ker vdiha brez izdiha ne more biti. Oh, hvala vam. Še vedno se skušam spomniti, ne, kam sem šla, ampak bom kar pustila, bom kar izdihala. V bistvu bom še enkrat vdihala, da lahko izdihnem tisto. Verjetno se bom spomnila, ko bom pisala opis tega videa, tako kot ponavadi, in bo, kar je v bistvu super, ker vse stvari, ki jih pozabim povedati dejansko v videu, potem napišem v opisu. Tako da mi ni treba študirati, kaj če me še. Tako da super. Nekaj imam že v dobrem tam. V glavnem, kar se je zgodilo, ker naši Kelti niso zapisovali svojih zgodb, imam tak feeling, da so v bistvu. Da je obstajalo prepričanje, da v bistvu s tem, ko nekaj zapišeš, nekaj nekako omejiš oziroma oskruniš. No, moram iti malček raziskati, ampak tako se mi zdi. In so vse te zgodbe so se prenašale z ustnim izročilom. In zaradi tega, ker so se prenašale z ustnim izročilom, so se v določenem trenutku nehale prenašati, zato ker, in zdaj pridemo do tega, ta juicy spota, je v bistvu zato, ker so te zgodbe o boginji Brigiti, ki je bila recimo 2000 let nazaj, so jo častili na Keltskih otokih, so zamenjale zgodbe o sveti Brigiti. Ne? In zato nas Brigita uči o tem, kako boginja v bistvu ne more izginiti, ampak se lahko samo obleče, da preobleče. Ne? Se pravi, da dol ena oblačila in da gor druga. In to se je zgodilo z Brigito, ne? Kadar so prišli, se pravi, sveti Patrik, ne, je ful znan pokristjanjevalec, ole, na dolga beseda, spravi, ful znan pokristjanjevalec, ki je prišel na Jersko in pokristjano celo Jersko, pa je, da je bil ful miroljuben tudi, no, ampak s tem, ko so pokristjanili jersko prebivalstvo, v bistvu niso se hoteli ločiti od svojih prejšnjih bogov, ne, od svojih poganskih bogov, zato so si pač tile kristjani izmislili sveto Brigito. Nikjer ni nobenega dokaza, da je ona zares živela, ampak če je živela, potem se je rodila leta 453, ker pač najdemo itak vsega in svašta, ne? Ampak ja, nekje obstajajo letnice, pa je, da je živela, se je rodila okrog leta 450 na Irskem in rodila se je, se pravi, druidskemu očetu in njegovi krščanski sužnji. Okay. In se pravi, idemo se delati, kot da je ona zares obstajala. Pač, ker jaz mislim, da jaz čutim, da sta ti dve boginji v bistvu eno in isto. Ne? Se pravi, imamo boginjo Brigito, ne, ki je bila prej, in zdaj imamo sveto Brigito. In ta je bila tudi, se pravi, boginja ognjišča in boginja plodnosti in vse skupaj, se pravi, zavetnica vseh teh stvari, pardon, ne boginja, in svetnica je postala, ne. In se pravi, kadar kristjani vzamejo eno prejšnjo boginjo in jo zdaj, in zdaj rečejo, ok, to jim moramo pustiti ljudem, kot če ne bo noben tukaj hodil maši. Potem jo pač morajo vseeno preurediti tako, da bo ustrezala merilom katoliške cerkve, ne, za žensko. Se pravi, tukaj je Brigita postala, ni bila več tista divja boginja ognja, ne, se pravi, Brigita predvsem vnaša tisti ogenj strasti, ne. In upam, da sem spomnila povedati anekdoto, če ne bom napisala v opis videa, kot bom povedala, nekje že, je tudi zelo vztrajna, ne, se pravi, tale ogenj, ki počasi tli, v bistvu, ne, da ne zgori takoj. Tako da ja, potem se pravi, tale sveta Brigita, da povem njeno zgodbo, se je rodila očetu druidu in mami, ki je bila njegova krščanska sužnja. In
Že kot mala, že kot otrok je pokazala ful čut za sočloveka, se pravi, imela je ful sočutja, vse, kar je imela viška, je dala ubogim. In v enem trenutku pač njenemu fotru to ni ful ni bilo kul. In v trenutku, oziroma v tistem obdobju, kadar je bila Brigita že primerna za se poročiti, jo je hotel pač poročiti z nekom, sem zato ne bo več gledal tega, kako vse razdaja. Ne? V enem trenutku pa je, da je, in takrat, ko se je šel meniti za tole poroko, je ona stala pač pred, se ne vem kaj, ne pisarno, ampak pred stavbo in je prišel mimo berač in temu beraču je dala očetov meč. In potem, ko je ta človek, pozabila sem imena, se pravi, z nekim kraljem se je šel pogovarjati, da bi jo poročil. In v tistem trenutku, ko je kralj videl, kako je v bistvu dobrosrčna, ker je zvedel, ker je prišlo do njega, je rekel: ne, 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 to je božje dete, ona je bolj v, on, njo ima Bog bolj v čislih, kot kar mi. In v bistvu potem so ji nekako dovolili, da gre v samostan, kar si je že prej želela, ni se želela poročiti. In potem se nadaljuje fulje različnih zgodbic. Recimo, če poznaste tale, jaz vam ga ne morem pokazati, a pa mogoče ima kakšna od Brigit dejansko svoj. Ne, nobena nima svojega križa. V glavnem, Brigitin križ, lahko ga potem pripopam, je zgodbica o tem. Mogoče ga poznate tako iz slame in tako. Ja, ne morem ga opisati, ampak no, v glavnem, enake stranice so, enako dolge stranice so in slame ga vedno delamo. In to pa zato, ker obstaja ena zgodbica, da je sveta Brigita oziroma pač boginja Brigita šla v enem trenutku bila poklicana enemu gospodu, spet nekemu čiftanu, se pravi, spet nekemu poglavarju, ki je bil ful bolan, in so jo poklicali tja, zato da pač ga pozdravi. In medtem ko se je pogovarjala z njim, je ona naredila iz tiste slame, ki jo je najdla po tleh, tale križ, in potem mu je povedala, kaj pomeni križ, ne, se pravi to življenje, smrt, ponovno rojstvo, ne, oziroma vstajenje. In v tistem trenutku je on ozdravel in bil potem tudi krščen in tako naprej. Tako da to je ena zgodbica. Zdaj, še ena zgodbica, mogoče si bom kakšno prihranila tudi za kdaj drugič, da ne bom predolgo govorila, koliko smo, 53 smo že. Aha. Pa, o, kako vas je, kako lepo, živijo. Sanja, Žgur, čau. Sanja piše pozdravček, Sara Hrovetič piše dobro jutro, draga, dobro jutro. Vesna Hostnik, dobro jutro, dobro jutro. Nika, sem te našla. Ja, Nika, sem videla prej notification, ampak sem tako delala, zato ker so me ful motili. Lepo, da si prišla, sem ful vesela. Sara Hrovatič, srčki, hvala. V glavnem, gremo naprej. Ja, obstaja še ta zgodba, v bistvu vam jo želim povedati, sem se zdaj odločila. O enem, se pravi, v keltski duhovni zapuščini so ful častili vodo in do te zgodbe bomo tudi prišli. Zdaj na februarski napovednik je nisem uvrstila, ampak mogoče zato, ker jo podzavestno šparam za moj rojstni dan. Za moj rojstni dan, ki je meseca marca, no, mogoče jo povem potem marca. Ampak ja, v keltski duhovni zapuščini so vodnjaki ful čaščeni bili, ne? In imeli so eno figuro, the well maiden, okay? Se pravi, to bi bil arhetip punčke, ne? Se pravi, to so bile dekleta, ki so dejansko skrbele za vodnjake, ne? So čistile okrog njega, so ga pokrivale zvečer in tako naprej, pobrale kakšno listje, ki je padlo dol in tako naprej, ne? In obstaja en vodnjak, oziroma obstaja jih mnogo, ampak en, ki je zraven Loch Lona na Irskem, ne vem, če to prav izgovarjam. Ampak tam je bil ta njen vodnjak in tja so vsako leto za Beltane, zato ker Bridžico sicer res častimo zdaj na današnji dan za svečnico, ker je ta prvi ogenj, ampak ne nazadnje je tudi boginja pomladi, tako da ima tudi povezavo z Beltaneom, ne, ki je 30. aprila.
Tako da za vsako leto za Belten so hodili, ne morem se spomniti, se pravi kres, to bi bil naš kres, ne? Dejansko so kurili velike ognje, so hodili do tega vodnjaka in pač se klanjati oziroma darovati Brigiti, ne vem, ali tele vrtnične cvetke ali kakorkoli, ne? Ali pa so okrasili vodnjak, ne? Se pravi nek izraz čaščenja, predanosti, prisotnosti v bistvu, ne, so šli izkazati Brigiti. In v enem trenutku se je tale lastnik tega posestva, kjer je stal tale vodnjak, odločil, da ne bo nikogar več spustil blizu, zato ker mu teptajo travo in zato ker potem manj žanje in tako naprej. Se pravi, zelo je bil nezadovoljen. In se pravi, res da to prepoved, tale novica se razširi in naslednjega jutra konec tega se on predomisli in dovoli spet vsem, da grejo tja. In seveda, mnogi so spekulirali, kaj se je moglo zgoditi, ampak nihče ni zares vedel, dokler ni ta gospod čez mnoga leta povedal svojemu sosedu, da v bistvu je bil že na tem, da bo presušil tale svoj vodnjak, ne, in je šel zvečer do vodnjaka, zato da ga bo presušil. Ne vem, kako se to naredi, tako da ne morem povedati, kaj je imel v rokah. Ampak se pravi, je šel proti temu vodnjaku in v tistem trenutku, ko je prišel tja, je videl, da je vodnjak okrašen se pravi, vse posod so bile svečke, bil je okrašen, bil je očiščen in tam zraven je bila ena prelestna mladenka, ki je bila baje sama Brigita, in v tistem trenutku je rekel: Okej, ne, to je nekaj svetega, bom jaz še naprej dovolil, da ljudje hodijo sem. In tako si je premislil. Mogoče pa najbolj zanimiva zgodba o sveti Brigiti je tista z njenim plaščem. Okay? In tako boginja Brigita, se pravi, starodavna boginja Brigita, kot zdaj sveta Brigita, sta imeli magičen plašč. Na ključje, da sta ga imeli obe? Ne, ampak ta zgodba je res fulluštna. Se pravi, v enem trenutku se tale Brigita odloči, da želi naditi svojo opatijo in gre do enega kralja, pač kralja tiste posesti oziroma kralja tiste pokrajine, kjer je stala ta posest, ki je bila popolna za njeno opatijo, ki si jo je zbrala, ne, pač jo je uočila in potem se je šla meniti s kraljem. Ampak ta kralj je bil zelo, kako se reče, zelo škrt. Ne? In Brigita pride do njega in ga prosi za en kos zemlje, zato da bi tam zgradila opatijo. In je odrekel. In potem Brigita, se pravi, malček tistega svojega ognja, inspiracije, ne, uporablja in je rekla tako, na pol šali: Kaj pa, če mi daš toliko zemlje, kolikor je velik, kolikor pokrije moj plašč na tleh, ne? Se pravi, če raztegnem plašč na tleh, mi daš to, kar pokrije plašč. In potem je rekel, prav. In je mislil, da se jo bo zlahka znebil, ne? Ampak kar se je zgodilo, Brigita je bila tam z štirimi svojimi prijateljicami, ki so bile tudi pač v samostanu, se pravi, štirimi svojimi svečenicami. Mislim, svečenic načeloma nimamo v krščanstvu, no? Ampak in je vsaki od njih naročila, naj prime en vogal plašča, ne? In potem jim je naročila, naj vsaka vleče v svojo smer, ne? Se pravi, ena je šla proti severu, ena je šla proti jugu, ena je šla proti vzhodu in proti zahodu. In te svečenice so vsaka vlekle tale plašč v svojo smer in plašč se ni raztrgal, ampak se je raztegnil na točno takšno velikost, kot si jo je ona že prej izbrala. Tako da ta zgodba mi je full fajn, no? Zato ker Brigita nas res uči vztrajnosti, se mi zdi, oziroma jaz tako čutim, no? Ampak hočem priti še do enega drugega dela, ki je meni full, full, full ljub. In sicer tukaj se Brigita še ne konča, ne? Se pravi, ne samo, da je šla iz starodavne boginje v zdaj katoliško svetnico, devico, šla je tudi, se pravi, v 16. 17. stoletju na Karibskem otočju, vemo, kaj se je tam dogajalo, ne? Se pravi, takrat so
Takrat je že bila trgovina s sužnji, ne? In tam je bilo ful veliko Francozov, ampak bili so tudi Angleži, ki sicer niso bili katoličani, ampak so imeli pa svoje irske služabnike, ki so bili ne služabniki, ja, služabnike, ne sužnje. Mislila sem, da sem rekla sužnje. Se pravi, imeli so svoje irske služabnike, ki pa so bili katoličani, ne? In zakaj je to pomembno? Zato, ker se pravi, pripeljali so vse te sužnje iz Afrike, ne? Zdaj, konkretno na Haiti, kam sem dala karte? Mišo. Karta, ja, Maman Brigitte. Maman Brigitte je ena figura, ki jo imamo v vuduju, okay? In pravi mi, da izvira iz Haitija in je v bistvu edina boginja v tejle vudu tradiciji, ki je svetlopolta in ohranila je svoje jerske rdeče lase. Se pravi, kar se je zgodilo, je, da so pripeljali tja sužnje iz Afrike, ki so imeli svojo duhovno zapuščino in pripeljali so služabnike iz Irske, ki so imeli svoje krščanstvo takrat, ne? In se pravi, sužnje lastniki so svoje sužnje sicer prisilili v to, da so postali katoličani, ne? Ampak kar se je dogajalo, je, da so ponavadi ti sužnji čez dan hodili k maši, se pravi, molili k navidezno bolj, molili k krščanskemu bogu in potem zvečer oziroma v svoji zasebnosti pa so še naprej prakticirali svojo vero oziroma svojo duhovno zapuščino, so ohranjali živo, ne? In proviščem eno besedno zvezo, se pravi, nekaj generacij je moralo preteti, zato da se je potem zgodil ta mingling, ne, se pravi, to dvoje se je pomešalo in tole krščanstvo čez dan in tale in afriške religije čez noč in iz tega je nastal vudu. Kaj več o tem vam ne znam povedati, ampak definitivno bomo šli še raziskovati. Tako da Brigita je prišla zdaj nekako v vudu in tam se imenuje Maman Brigitte, ne, se pravi imamo francoščino in njen mož je bil, kako že, Baron Samedi, ne, se pravi Baron Samedi, Samedi prihaja iz francoščine, ki pomeni Saturday, ne, in se pravi soboto, ne, in Saturday je Saturnov dan in Saturn, jaz se ne spoznam na astrologijo, sploh, tako da mi lahko kdo kaj napiše, ampak kakor jaz vem in tu pa vem, je pa, da se Saturn povezuje z škorpionom, ne, se pravi, da ima to energijo škorpiona, ne, je tak mal trickster, ne, in je ful prisotna ta nota smrti in preporoda, se pravi, vsa ta domena temne boginje, ne, tako da Maman Brigitte je v bistvu žena od boga smrti v vuduju, ne, in ona dva sta tako oba full party animals, full žurka, full tako, full zabavni ljudje, no, full porajtajo zabavo, bom rekla. In ja, Maman Brigitte je zadolžena za to, da v bistvu pelje duše nazaj oziroma naprej v svetlobo, če je njen mož preveč pijan, dejansko. In je taka, pri kateri, taka, ki te v bistvu ne spusti tako zlahka, se pravi, je zelo, zelo poštena, v bistvu poštenost bi rekla, da je njena vrlina, se pravi, in te nekako zaradi tega te spodbuja pri tem, da v bistvu odrasteš, ne, kar pomeni, da stojiš za tem, kar rečeš, da delaš to, kar govoriš in tako naprej, ne, in če komu škodiš, ker deluješ iz svoje rane, pač, ker kadar delujemo iz svoje rane, ranimo tudi druge, potem za tukaj poiščeš neko spravo, ne. Tako da, ne samo boginja Brigita, ampak, in vidite, kako sem na tem totalno navdušena, se pravi, iz boginje, starodavne boginje Keltske smo dobili svetnico, Saint Bridget,
ne, ki jo še vedno častijo, oziroma pa je, da kristjani v krščanstvu se svetnikov ne časti. Jaz se ne spomnim, jaz sem bila dejansko vzgajena v katoliško vero, ampak dejansko se ne spomnim. Se jih ne časti, ampak se jih kaj? Pač te imen dane imajo, ne, se pravi svoje dneve in takrat una druga beseda, no, ne časti, ampak se jih spomne, ne vem, ja, venerate po angleško. Nisem šla pogledat, ker je bilo prepozno. Še tako sem malček zamudila. V glavnem, in iz te St. Bridget so jo potem irski služabniki prinesli še na Karibsko otočje in potem se je seveda razširila tudi na jug Združenih držav, kjer imamo vudu boginjo Mamo Brigit. Tako da meni je ta zgodba je prav wow. Jaz ne vem, če je še kdo tako navdušen na tem, ampak to je bil meni res ono, ta cue line, ne, se pravi, res sem prav začutila, kako v bistvu, ker dostkrat govorimo o tem, kako boginje ni, ne, in to ni res, ne, dejansko ne more izginiti, kot nam je Brigita na čudovit način to pokazala, ne, se pravi, ne more izginiti, lahko pa zamenja oblačila in lahko se tudi malček skrije, ne, se pravi, izginiti ne more, ampak lahko se skrije, oziroma se je primorana skriti, ne, in to zato. Tu jaz čutim v bistvu, da se je zgodilo, ne? V moji knjigi Ata Prebujanje v žensko esenco pišem v bistvu ravno o tem, kako ženska esenca ne more dejansko nikamor iti, ne? Razen v tole kolektivno senco, v našo osebno senco in potem kolektivno senco. Zato jaz verjamem, da je pot do tiste res polnokrvne ženskosti, do tistega polnega ženskega izraza vodi skozi podzemlje, ne, ker v podzemlju pa prebivajo vse te sence, ne, vse, kar smo včasih rekli, da ne sme biti žensko, ne, recimo, ko je šla Brigita iz boginje v svetnico, je mogla, so jo ful obrezali, izrezljali in filtrirali, ne, zato, ker je morala ustrezati nekim standardom, ne, in to se je z ženskostjo nasplošno dogajalo skozi zgodovino in zdaj smo prišli do točke, ko ne moremo več naprej na ta način, ne? In hočemo vedeti, kakšna je starodavna različica nas, ne? Kakšna je ona polnokrvna, kar meni pomeni v bistvu starodavna, ne? Tista pred patriarhatom, preden so nas izrezljali in prefiltrirali, ne? Tako da ja, če te je to potegnilo, potem ti priporočam, da si malček prebereš o obredu prehoda in se nanj prijaviš, zato ker na obredu prehoda počnemo v bistvu ravno to, ne. Gremo skozi podzemlje, kjer živijo vse te naše sence in kamor je bila potisnjena boginja zadnjih nekaj tisoč let, ne, in se spominjamo, kaj vse še pomeni biti ženska, ne. In nehamo biti samo tisti del, ki je privlačen moškemu očesu ali pa ki je sprejet, ne vem, strani družbe in naših staršev ali pa naše družine, kakorkoli, ne, ampak postanemo tiste polnokrvne različice nas, ne. In se začnemo zavedati, da so vsi deli nas zares ljubljeni in zares vredni ljubezni. This is mind blowing. Tako da, to je obred prehoda za vse. Ful hvala vsem, ki ste ostali do konca, ful hvala vsem, ki ste sploh bili tukaj. Ok, komentarčkov ni bilo več. Jaz vas zdaj danes pustim. Smo bili kar precej časa, ampak tale zgodba se je morala zgoditi danes. Napišite mi kaj, kako se vas je dotaknila in prosim. Če začutite, jo delite z nekom, ki se bo danes tudi zihr spomnil in bolka, se pravi, današnjega praznika prve svetlobe. Okay? Vesna Hoznik pravi hvala, hvala, z veseljem, z veseljem, hvala, ker si tukaj. Res, ful cenim vaš čas, ker v poplavi vsega, da ste ravno tukaj v tem trenutku in poslušate to zgodbo. Hvala, hvala. Res mi je v čast.
Tako da se vidimo mi v petek, lahko si pogledate na napovednik, zdaj sem malček ponosna, ker sem ga naredila. Dejansko obstaja napovednik, kjer piše, katero vse zgodbe bom povedala v februarju. Tako da v petek imamo zgodbo o Lakšmi in full vabljeni, da se mi pridružite ob 8:30 tukaj, same time, same place, new story. Zelo izbiram, ja, zelo izbiram. Vesna, jaz sem danes tako, da ne vem več, na kaj leti ta izbiram, da bom v privat vprašala, ker je bilo tako pred. Zbiraš čas, ok, super, ja. Ker je bilo pred 1 minuto, je long gone. Tako se danes počutim. Tako da, ful vam hvala. Kaj gledam? Ja, hvala ti za utemeljitev in hvala ti, ker zbiraš, da si tukaj. Kakšni blagoslovi. Se vidimo mi lepo v petek ob 8:30 tukaj. Nikica pravi lepo, hvala ti. Hvala tebi, srce. Sem ful vesela, da imaš zdaj dejansko čas, da si lahko tukaj. Tako da se vidimo, se poslavljam že ful dolgo časa in prej, ko se poslovimo, prej bomo spet skupaj. Čau!